Mark, na vašem položaju in z vašim kariernim dosegom je vedno dobrodošel v naši organizaciji. Nekaj delaš. Vsi nekaj delamo. Počas boš zamenil igro. Siguren imaš dobro karto za gore. Sam tok, da pogledam. Dobro veš, da je bil to... Preveš ti dovolim, Leon. To za zdaj ni naša stvar. Slednja je kurba. Govoril ti je o nekih glavah, da so padle tri. Rudi je politik, pri njih nonstop padajo glave. Misliš, da lahko človek pobegne svoje preteklosti? V teh parcelah je bilo govor. Če nisi v procesu, si samo še trinuli pes, čakajoč na odstrel. Našel klub.